Tudi danes Tomo vleče svoj meh in ta čudovito odzvanje na Ptuju in upava, da bo tudi danes toliko sreče, kot je bilo prejšnjič. Kar poglejmo si tele vesele, nadobudne pevce. Tomo, špili! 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 Gospodična, te lahko čisto na kratko zmotim? A fej se ti modi? A se ti mogoče ne modi toliko, da bi takoj zaslužila 10 evrov s tem, da zapaviš eno narodno zabavno vižo? Ne bi. Ne bi? Pojma pa drugič. Prejo. Drugič? Drugič, prejo. Okay. Samo malo pomahimo. Ja, malo pomahimo. To bo lahko. Evo, super. Lep dan. Čau, čau. Vrej, frizuro imaš. Naslednjič gremo skupaj frizerju, v redu? Živjo, fante, vas lahko čisto na hitro zmotim nekaj? Ne bi. Bi zaslužila rad 10 evrov na hitrico? Ne, okej, okay, v redu. Eno narodno zabavno vižo zapoješ, pa dobiš 10 evrov. Ne, ne bi. Okej, okay, škoda. Kak bi te plašil? Kakšna od slaka poznaš? Na Golici. Na Golici claka. To ne bomo šli. Kaj pa v dolini tihi? Od Avsenika? Ha, okej. Okay. To gremo. Dolini tihi je pasica V večernem mraku se že mirno spava, le eno okno še odprto je. Nam je slonelo žalostno dekle, le eno okno še odprto je. Slonite pa ne, nam je slonelo žalostno dekle. A veš, da si to tako čudovito odpela, da si si prislužila 10 evrov? Kaj lep, izvoli, to je tvojo, kaj lepega si kupi, pa upam, da si... Od vas mi je adio, madam, ta najlepša. O, hvala. Lepo se imej, Tomo te bo še objel, sicer malo teže čez harmoniko, ali pa se bo potrudil. Ja. Ja, tako da lepo se... Saj sem se hotla tudi enkrat z vami slikati, pa mi ni odspelo priti to. Ok, potem pa naslednjič, ko boš na kakšnem našem špilu, prid pa sem slikala, vrejo? Ok, petka. Čau, lepo se me, idio. Zmanjkalo nam je denarja. Ah, imamo bankomat. Bankomatek, bankomatek, na steni povej, koliko denarja v Tomotovi denarnici je zdaj? Bi zapela eno narodno zabavno vižo za 10 evrov. Boj z nami? Bom pomagal. Katero pa bomo? Golico bomo bolj težko pel, ko nima besedila. Tomo, katero boš ti predlagal? Gremo čebelce, ker so same čebelce. Ja, daj čebelce, gremo, to sigurno zna. Stopimo skupaj, ko tak zborček se postavimo in gremo. Mi, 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 mi. Se pa malo zibamo. Desna, leva, desna, leva. Tomo, takole poigrademo, moramo malo zamigati. In gremo, refren, seveda. Kako lepo mi zašumijo, kako lepo mi zadušijo, v srcu mi spomin, na zane ni unijo. Čebelice, čebelice, je moje ste prijateljice, pozabil vas igram, na stari čebelice. Gremo še enkrat. V glavnem bile ste tako čudovite, da ste si prislužile 10 evrov. Aha, to je 20. Ta bo za drugič, ko boste dve zapele. Ta lepa za vas. Pejte na kavo, pa se lepo imejte, v redu? Ok, živite, čau, čau. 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 Znaš nekaj? Če ste zamerili, pa še operite. Zadar bo vse. Ej, beba, ti pa kar sama.
Serviraj, prinesi mi pivo. Slovenija, na primer? Te že dolgo nismo. Gremo skupaj, stopimo bliže. Sam da se nas vidi. Slovenija, odkot lepote tvoje, pozdravljamo te iz srca in srečni tu smo doma. Slovenija, odkot lepote tvoje, ne išči seče drugo, kot ne doma. Tole je bilo tako čudovito, tako iskreno, da je peta na kavo, fanta. Res, uživite. Čau, petka, gremo. Opa! Uživite, še te petko. Čau. Čau. Unci, vala, še smo zmotili. Na hitrce, no. Lej, tako se lepo smejite. Ej, 10 evrov vam dam, če eno zapojeta. Deno, deno, prosim, prosim, prosim. Če me ne mara. Tebe pa bom. Evo, eno bo zapila, pa bo služila 10 evrov. Naoš, naoš, valjda boš. Evo, a te lahko dam 10 evrov, pa eno zapoješ. Izvoli, le. Evo, kar naprej vam že plačam, izvoli. Prijem 10 evrov, tvojih so. Zdaj boš pa z neki za to narejo, rejo? Kaj misliš, da je treba narediti? Ne, ne pojma. Eno narodno zabavno vižu bo zapel. On dobro poje. Ne, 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 evo, ti pa boš. Ne, res ne, ne. Poznaš ti rad Modrijano? Gremo ti, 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 moja rožica. Ajde. Ti, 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 moja rožica. Kraljica mojega. Si srca mladega. Ti, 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 moja rožica. Na pragu srednjih let. Najlepši cvet, najlepši cvet, najlepši cvet, najlepši cvet, najlepši cvet. Zdaj še pa zavriski. Dobar si. Fant je še res nikoli ni poslušal nobene narodno zabavne viže in nobenega besedila ne zna in nikoli še ni gledal narodno zabavnega programa, zato res si prislužil 10 evrov. Čestitam. Uživaj. Zdaj. Na pragu srednjih let, najlepši cvet. Vrsta, zbor, kako so vas učili v vojski? Niste še bili. Eno vprašanje, ste pripravljeni za 10 evrov za pet eno narodno zabavno vižo? Bo šlo? Kiss me, my lovely darling, kiss me. Tak je dejala se z mamo. Ne, stane. Kdo zna, kdo zna, kdo zna refren? Gremo se zmeniti. Gremo, telefon ven. Pokemone. To pa ni za televizijo, ne? Pokemone. Pokemone lovimo. Še dobro, da se lahko kaj zreže v današnjih časih. Kiss me, my loving darling, kiss me, my loving, je dejala in se smejala. Kiss me, my loving darling, kiss me, misel ne popeli še ta večer. Kiss me, my lovely darling, kiss me, my lovely, že nejala, in se smejala. Kiss me, my lovely darling, kiss me, na veselne popeli, še ta večer, še ta večer, še ta večer. Bravo, fajte, ktero šolo hote. Gimnazija, dokazali ste, da brat znate, da brat so vas naučili. Tudi glasbeno šolo, hodi kdo v glasbeno šolo? Sam Holland. Kaj pa igraš? Kitara. Pa ti? Trubenta. Ti? Nogomet. Bravo. Šport in glasba gredita skupaj, imata veliko skupnih točk. Fante, izvolite, ti si predvsem pel, da ti si zaslužiš, ampak obljubi, da... Tole not zavite, pa je kup malico, vrejo? Vrejo, okej. Uživite, čau. In odpujsala sta domov. Kiss me, my lovely darling, kiss me, ne